Arhitekti Andrej Bučar, Darko Homan in Matej Kerin so skozi tehniko kolaža sestavili bolj ali manj znane fotografije trškega jedra Šentjerneja v nov kontekst, s čimer nastavljajo zrcalo današnjemu stanju v prostoru. Na ogled so jih postavili v kulturnem centru Primoža Trubarja v sklopu projekta Včasih naši učenci, danes umetniki. Smo družba, ki dejansko v tem Šentjerneju že kar nekaj časa aktivno opozarjamo na mogoče te prostorske probleme. Ti smo se nekako pridružili v to idejo, da pripravimo mogoče to razstavo nekoliko drugače. Torej, da smo se ravno za to razstavo potrudili in pripravili te kolaže v smislu tehnike, ki jo v današnji projektivi redkeje srečujemo. Gre za pripravo scen, s katero na nek način preverimo prostor in opozorimo na to, katere vedute ohranjati, na kakšen način umeščati volumne v prostor. Kolaže so poimenovali Šentjernejska promenada, Cerkveni trg, Zahodna vrata, Prihod na trg, Ob potoku in Reslov trg. Predstavljajo pa, kaj bi lahko bilo v Šentjerneju in obenem opozarjajo na to, kaj je bilo. Kolaž je nekakšna sestavljanka že znanih podob, ki smo jih uporabili skupaj in predstavili nek nov ambient, nov prostor, ter tako tudi upozorili na pereč problem v Šentjerneju, kakršno stanje pač je s ožjim središčem Šentjerneja, ko recimo kulturna dediščina propada, nastajajo nove praznine. S tem smo hoteli pa tudi pokazati, kako v bodoče, kakšen potencial sam prostor predstavlja. Na kolaži so v ospredju. Se pravi, te poglede, ja, predvsem prihod na trg, recimo ta ambient Rclevine, ki je danes ni več, ne, ki je bila zelo prepoznana, tudi veduta, ne, mislim, zelo prepoznana veduta. Center, v glavu. Center, ja, seveda, trško jedro, no, na to smo dali fokus. No. V drugem delu šentjernejski arhitekti predstavljajo podobe iz preteklosti v primerjavi z današnjim časom. Nekako smo vzeli stanje, kot je bilo pred drugo svetovno vojno. Potem je bil bombni napad v Šentjerneju, se veliko stvari spremeni, pa v zadnjem času je izginilo kar dost stavb. Fotografije, najstarejše izhaja z konca 19. stoletja, večina pa z začetka 20. so pridobili iz različnih virov, od posameznikov, knjižnic do muzejev. Vsak od avtorjev je pripravil dve idejni zasnovi kolaža. Recimo, tukaj smo prikazali staro fotografijo, ne, pa primerjali z današnjim stanjem. Potem smo pa nakazali recimo neko idejo, na kakšen način bi se lahko Šentjernej tudi razvil. Ne. Manjka predvsem osrednja vloga trga, poudarjajo avtorji. Trg ima sedaj pač funkcijo parkirišča. Predstavlja neko mentalno oziroma družabno središče Šentjerneja, v bistvu pa tega pač ne. Ne upravlja funkcije, ki bi jo pač moral. To je na nek način nek izziv za tistega, ki v prostoru deluje aktivno. Je pa res, da si tukaj nekako želimo, da bi prevzel nekdo odgovornost do tega prostora in se morda s tem tudi v nadaljevanju trudil v to smer. Vemo, da se v prostoru javno premalo pogovarjamo, da pravzaprav potrebujemo nek tak dialog in to smo nekako izkoristili ravno za to, da se ta pogovor začne. Razstava bo na ogled mesec dni, bodo pa avtorji na to temo pripravili še okroglo mizo. Odprtje razstave, na katero je v sklopu projekta Včasih naši učenci, danes umetniki, povabila učiteljica likovnega pouka z osnovne šole Šentjernej Darja Kovačič, so popestrili mladi glasbeniki in recitatorji.